Dobar večer, prav lepo pozdravljeni na tem prazničnem večeru Matice pod zvezdami, s katerim želimo počastiti visok življenjski jubilej našega spoštovanega člana, hišnega avtorja Slovenske matice, akademika profesor dr. Janka Kosa. Profesor Kos je marca praznoval svoj rojstni dan, iz znanih razlogov takrat nismo mogli organizirati dogodka, ga pa zato s toliko večjim veseljem organiziramo danes, v živo. Nekateri pa nas spremljate tudi preko našega Facebook profila. Dobrodošli vsi. Ko sem pred 25 leti pisala študij primerjalne književnosti, sem občutila velik privilegij ob tem, da sem lahko poslušala predavanja profesor Janka Kosa. To so bila resnično legendarna predavanja, ob katerih smo se študente spraševali, kako je mogoče tako kompleksne teme literarne vede in literarne zgodovine motriti tako poglobljeno, tako pronicljivo in jih obenem podajati s takšno jasnostjo, neposrednostjo in lahko bi rekli kar eleganco. Profesor Kos je bil tretji predstojnik oddelka za primerjalno književnost. Danes je pa z nami aktualni 11. predstojnik tega oddelka, profesor dr. Tone Smolej, ki ga tudi prav lepo pozdravljam. Profesor Smolej je z veseljem sprejel naše povabilo, da bo vodil pogovor s profesor Kosom in tudi začrtal okvir tega pogovora. Kot smo že najavili, se bo vrtel okrog 4 del, ki jih je profesor Kos izdal pri Slovenski matici. To so duhovna zgodovina Slovencev, preširjeno vaščanstvo, sociologija slovenske literature in najnovejša primerjalna zgodovina slovenske literature. Vsem želim lep večer, besedo pa predajam našima gostoma. Najlepša hvala. Ja, hvala lepa, Ljana, za to lepo predstavitev in lepo obeh. Torej, pozdravljam seveda cenjeno občinstvo, tudi tisto, ki nas gleda po Facebooku. In bova začela, ker je mogoče s prvim vprašanjem, da sem se nekoliko že pogovarjala, o čem bi danes govorila. Kot rečeno, danes ob visokem jubileju profesorja Kosa predstavljamo seveda knjige, zlasti knjige, ki so izšle pri čestitljivi Slovenski matici. Pa mogoče začnem z nekim malce bolj provokativnim vprašanjem. Ob stoletnici Filozofske fakultete smo vas povabili, da bi napisali prispevek, neko pričevanje o svojem študiju in tehnični urednik je ta tekst, en odlomek vašega teksta obarval rdeče. In sicer gre za naslednji stavek. Pozitivizem postaja še zmeraj podlaga vsake humanistične vede, ki hoče biti znanstvena. Lahko to komentirate in mogoče poveste, kakšna je to zapravo vaša metoda? No, najprej bom ugotovil, da je profesorju Smoljev najbrž všeč tole v zvezi s pozitivizmom, ne? No, tudi meni je seveda. Moram pa priznati zdaj, kakšna je moja metoda. V glavnem se mi zdi, da uvajam ali sem uvajal precejšnjem pluralizem metod. Se pravi, če pogledam na svoje delo nazaj, vidim, da sem dejansko prakticiral prav različne metode. Vse do sociološke, kot bomo videli, verjetno iz naslednjih vprašanj. Tu je seveda duhovno-zgodovinska metoda, ki se mi zdi posebej zanimiva. Ampak jasno, v tem vprašanju ali v tej trditvi je pa vendarle rečeno, da je podlaga znanstvenosti naše vede, se pravi literarne vede, vendarle pozitivizem. To je točno seveda, ampak v tem smislu, da je to podlaga, ni pa seveda edina metoda, ki jo uporabljamo. Podlaga je v nekem smislu seveda za tole, ker pozitivizem to je seveda prepričanje, da je treba spoznavanje literature v našem primeru utemeljiti v nekih pozitivnih dejstvih. To je učil že Auguste Comte, začetnik pozitivizma, ampak iz tega izhaja seveda, da znanstvenost naše vede je res samo v tem, da se naslanja na
da izhaja iz pozitivnih dejstev in seveda iz njih potem gradi nadaljna spoznanja, tudi s pomočjo drugačnih metod. Ampak osnovna je vendarle pozitivistična. Se pravi, ta pozitivizem pomeni verjetno precej eksaktno poznavanje biografije avtorjev, njihovega dela, njihovih besedil, rokopisov, tekstno kritiko, prečiščenih in tako dalje, pa urise okolja, zgodovinskega trenutka, se pravi tisto, kar je po Ippolitu Tenu pravzaprav temelj neke zgodovinske vede. No, to se pravi, ta trojica pri Tenu se imenovala rasa, po naše rod, potem milije ali okolje, nazadnje zgodovinski trenutek, to je tisto ogrodje, na katerem potem pozitivizem gradi ali je gradil seveda svoje spoznanje o literature. Mimo grede, ko sem se spomnil ob tem vprašanju seveda na dejstvo, ko sem pisal svojo knjigo Umetniki in meščanike, ne? To je spominska knjiga, vidim, da sem jo gradil prav po tem receptu Ippolita Tena. Se pravi rod, se pravi moja družina, okolje, zase tudi prijatelji, zgodovinski trenutek, čas po malo pred drugo svetovno vojno, pa po njime in tako dalje in tako dalje. Se pravi, pozitivizem je najbrž vseh nas bolj ali manj navzoč. Zdaj, kot rečeno, ampak to je predvsem podlaga, ne? Potem pa pride še druge metode, fenomenološka, psihoanalitska, sociološka, duhovno-zgodovinska in tako dalje in tako dalje. Seveda, te metode so odvisne od pozitivizma v tem smislu, karkoli ugotovijo o literaturi zelo različnih vidikov, mora vendarle biti v skladu s to osnovo, s to podlago, neka razlaga, ki pride v nasprotje s temi temeljnimi dejstvi, ki so preverjeni in tako dalje, najbrž ni prava. Zdaj se spomnim iz svojih predavanj, čeprav na ta primer sem predvsem pozabil, da sem razlagal nek primer, mislim, da iz angleške literarne vede, ki je tolmačila neko Keatsovo, mislim, da Keatsovo pesem Johna Keatsa, na osnovi nečesa, kar je bilo v tekstu. Ampak kasneje se je izkazalo, da je tista malenkost v tekstu bila napačna. In s tem je seveda padla ta razlaga, ki ni bila pozitivistična, na celi črti, se pravi, izkazalo se je, da to ne gre. Se pravi, ko trčiš ob znanstvenost teh pozitivnih dejstev, je stvar narobe. In tako dalje, in tako dalje. No, to je bilo za uvod. To je za uvod. Zdaj pa gremo seveda k tem trem lepim knjigam. Mislim, da je tri je lahko možno še kupiti, ne? A je tako, Ljana? Ja, ena je razprodana. Ena je razprodana, tako, ne? O tem sem se že pogovarjala. In ta knjiga je šla pred četrt stoletja. To je seveda knjiga Duhovna zgodovina Slovencev. To je prva knjiga, prva vaša knjiga, ki je šla pri Slovenski matici in je bila takoj razprodana. In zanimivo, ta knjiga se začne z nekim motom. To so vprašanja Paula Gauguina, pravzaprav gre za sliko, znamenito sliko, najprej so bila že pri Tenu, pa v Augustu Comtu. Na kateri je ta zapiska. Ne? Tako. In zdaj greva pa na Tahiti, ne, z Paulom Gauguinom. Kar hitro na Tahiti. Hitro na Tahiti, ne, dokler je še poletje. In sicer gre seveda za ta znamenit zapis Duvenovnu, Kesovnu, U Alonu. Ne. To je seveda v vaši knjigi, odkot prihajamo, kaj smo, kam gremo. No in zdaj me zanima, poznamo kar nekaj teh knjig o zgodovini Slovencev. Zdaj me pa zanima, v čem je pa seveda specifičnost vaše duhovne zgodovine Slovencev. Mogoče treba poudariti, da gre za duhovno zgodovino Slovencev, ne za duhovno zgodovino slovenske literature. Seveda, to je razširitev. No,
Jaz bi odgovoril takole. Naslov te knjige bi lahko bil Kulturna zgodovina Slovencev. In mogoče sem mislil na ta naslov. Ampak potem se je skazalo, da je tak naslov preširok, dvoumen, kajti kultura je marsikaj. Imamo materialno kulturo, vsi govorimo o njej, ampak ta knjiga ne govori o materialni kulturi Slovencev, o načinu, kako smo obdelovali, kako gojili to in ono in tako dalje. Pač pa se mi je zdelo, da je nujno treba zložiti naslov na duha, na tisto, kar je duhovno. S tem seveda je rečeno, da sem v tej knjigi uporabil na prvem mestu poleg drugih metod, vendarle tako imenovano duhovno zgodovinsko metodo. To pomeni, to je metoda, ki raziskuje, kako se duh neke literature, nekega umetnostnega obdobja, mogoče sploh nekega naroda, neke kulture in civilizacije oblikuje, kako prehaja iz ene stopne na drugo. In pri duhovni zgodovini Slovencev me je zanimalo prav to. Kaj je pravzaprav tisto, čemu se lahko reče, duhovno-zgodovinska struktura slovenstva. To je zdaj malce učeno rečeno, ampak gre enostavno za to, iz kakšnega duha živimo. Tudi v vsakdanjem življenju, predvsem seveda iz kakšnega duha raste naša duhovna kultura, se pravi umetnost, znanost, filozofija in zase tudi religija, kajti bistven element vsake duhovne kulture je seveda religija. No, in zato je v tej moji duhovni zgodovinski Slovencev od vsega začetka poudarek o tem, kako smo Slovenci postajali tisto, kar smo, s pomočjo neke duhovne kulture, v središču, katere je bilo vsaj od 8. stoletja naprej krščanstvo. In tako gre pravzaprav ta knjiga skozi razvoj slovenstva, tako da raziskuje, kakšno krščanstvo je to bilo, kako se je spreminjalo in v kakšne odnose je stopilo v zadnjih 2-3 stoletji s tako imenovanim razsvetljenstvom oziroma svobodomiselstvom. V moje knjigi dejansko skozi ta poglavja poskušam razvozlati prvič, kakšno krščanstvo smo sprejeli v 8. 9. stoletju. Dokazujem že na začetku s pomočjo bližinskih spomenikov, da to ni bilo vzhodno krščanstvo, pravoslavno ali kaj takega, da je bilo izrazito zahodnega tipa, se pravi katoliško. No, potem grem skozi protestantizem, povem, kaj smo pridobili iz protestantizma in kje so njegovi sledovi v naši duhovni kulturi, tudi v kasnejših stoletjih. Predvsem se seveda pa ustavim v 18. stoletju, ko prodre iz Evrope k nam razsvetljenstvo in z njim seveda svobodomiselnost. In ta svobodomiselnost postane od Linharta naprej, poleg krščanstva, poleg katolištva, glavna, temeljna sestavina našega duhovnega življenja. Se pravi, zlasti v 19. in 20. stoletju je ves duhovni razvoj slovenstva potekal skozi to napetost med krščanstvom in svobodomiselstvom, ki je včasih prerasla ta napetost seveda v konflikt, da zadnje celo, kot vemo, v političen in vojaški spopad, čeprav se je ravno v tem spopadu s krščanstvom in svobodomiselnostjo zgodilo nekaj usodnega, ta svobodomiselnost se je izrodila v komunizem, marksizem, leninizem, to je bila negacija svobodomiselstva in medtem, ko na krščanski strani je šlo seveda za klerikalizem, ki je doživel seveda v tem vojna spopadu nekakšen poraz in tako dalje in tako dalje. No, na koncu se ustavim seveda v vprašanju, kaj je pomenil ta spopad med vojno in seveda ta tragični zaključek s pomorom domobrancem in tako dalje. Tu se sprašujem, kaj to pomeni z
duhovno-zgodovinskega stališča. A je to morda ta usodni poseg nihilizma v slovensko življenje z nasiljem, smrtjo in tako dalje, ali je kaj drugega. No in potem seveda končam s pogledom, s kratkim pogledom na to komunistično obdobje od leta 50 do 90, kaj se je v njem dogajalo, kako je znova pod tem marksizmom, leninizmom, ki je pešal in izumiral tako rekoč, kako sta se na tem mestu znova obnovila katoliško in svobodomiselstvo, to je bistveno, in seveda prišla potem leta 90 v samostojno slovensko državo. Se pravi, poskušal sem v tej knjigi o političnih in socialnih premikih predvsem odkrivati duhovno podlago, ki je tičala za temi premiki, tudi političnimi in tako dalje. Čeprav seveda ta duhovna podlaga se mi je kot literarnemu zgodovinarju pokazala predvsem skozi literaturo. In dejstvo je, da slovenska duhovna kultura je živela predvsem skozi slovstvo, literaturo, konec koncev, tam na začetku književnosti, naše književnosti, je pač Primož Trubar, na to pa seveda ta duhovna kultura dosega svoje vrhove s Prešernom, Cankarjem, Kosorjenom morda, tudi Kozbekom in tako dalje. Se pravi, na teh vrhovih se je dogajalo tisto bistveno, kar lahko mi Slovenci imamo za svoj, kako bi rekel, duhovni uložek tudi v evropsko kulturo ali svetovno kulturo. In tako dalje, in tako dalje. No, zdaj pa na vrsti seveda vaša druga knjiga, ki je šla pri Slovenski matici in sicer ob 200-letnici verjetno Prešernovega rojstva. Vi ste osrednji slovenski prešernoslovec, napisali ste kar veliko knjig o Prešernu in tudi o njegovih prijateljih, ne, recimo diplomirali ste iz Matija Čopa, če se prav spomnim. Razmeroma mladi ste uredili zbrano delo, danes to ni narada, Prešernovo. In doktorirali ste s tezo o vplivih evropske romantike na Franceta Prešerna, Prijemtovo cvirko. Zdaj nas pa seveda zanima knjiga Prešern in krščanstvo. Kakšni so bili razlogi za nastanek te knjige? Kaj je zdaj seveda tukaj, kakšen pogled je bil tukaj drugačen od mogoče predhodnik? Zdaj pa tako, to je moja peta knjiga o Prešernu, pravzaprav zadnja knjiga o Prešernu. Prejšnje so bile tudi drugačne, zlasti ta knjiga, ki je z disertacije nastala, se pravi Prešern in evropska romantika, je v veliki meri pozitivistična. Kajti tam so v spredju vendarle vplivi na Prešerna. Vplivi so pa tisto, če bo se lahko reče, pozitivno dejstvo. To je pozitivistični pogled na avtorja, ki sprejema vase vplive od drugih avtorjev, od drugih besedil in seveda je to neke vrste iskanje pozitivnih dejstev. V tej knjigi ni nobenega govora o Prešernovem odnosu do krščanstva, ker se iz teh vplivov, literarnih vplivov, to nikako še ni pokazalo. Ampak v naslednjih knjigah, zase v knjigi Neznani Prešern, ki je išla, mislim, tam okoli 1994, sem neko poglavje že naslovil Prešernovemu odnosu do krščanstva pod naslovom Ne branim se je vere Bogomile. To je znameniti citat iz Krsta pri Savici. Črtomir tam izjavi enostavno in zelo preprosto, ljubezni vere in miru in sprave ne ve, ne branim se je vere Bogomile. To so seveda v nekem smislu kar Prešernove lastne besede in s temi besedami se mi je polakoma odprla nujnost in možnost, da
raziščem v celoti Prešernovo razmerje do krščanstva. O tem razmerju sem na mnogih mestih verjetno že pred tem in kasneje znova popisal v tem smislu, da se je v njem vendarle ves čas borilo neko napeto razmerje med krščanstvom in svobodomiselnostjo. Vemo, da svobodomiselni je bil že kar od študentskih let naprej ali celo malo odprej, da je ta svobodomiselnost v nekih obdobjih postala zelo radikalna, zase tam okoli leta 1844, ko je bil pač Prešeren 40 let in pa v razmerju s to Ano Jelovšek in tako dalje in tako dalje. Takrat so njegove izjave izrazito ne samo svobodomiselne, ampak kar dosti ostre, zoper cerkev, zoper vero in tako dalje. Po drugi strani seveda je po njegovom delu, pa tudi v njegovih zadnjih življenjskih trenutkih precej znamen tega, da je vendarle ne samo žaloval za krščanstvom, ki ga je v mladosti in študentskih letih izgubljal, ampak da se mu je vendarle znova in znova približeval. No in na koncu, na smrtni posteli, kot da je nam znova pristal. Ne. Ampak tu se je odprlo vprašanje, v čem je bil ta odnos svobodomiseln in hkrati, kako blizu mu je bilo krščanstvo. No, zato v tej knjigi Prešernjen krščanstvo raziskujem od vsega začetka zase vprašanje, v čem je bila njegova svobodomiselnost. Kot pri Slovencih, sploh tudi kasnejših pesnikih in pisatelji, ki so bili svobodomiselni, nikoli ni bilo čisto jasno, na čem pravzaprav ta njihova svobodomiselnost temelji. Se pravi, vaša se bila nekako negotova, nihajoča, v neke skrajnosti, celo v amoralizem, kot recimo pri Vladimiru Bartolju, ali v nek panteizem, kot pri Otonu Župančiču, ampak ta svobodomiselnost je bila negotova. In to se je pokazalo že pri Prešernu. Ker pri Prešernu imate neka mesta v poeziji, ki jih lahko razlagate z tega duhovnega, religioznega stališča, zelo različno. Enkrat zvenijo tako, kot da gre za nekakšen platonizem, za Platonovo vero ali za Plotinovo vero v nadčutni svet in tako dalje. Včasih v tisti zameniti kritici Prešernova vera se pa zdi, kot da je skorajda blizu metafizičnemu nihilizmu, kot se danes temu reče. Se pravi, ne veri v karkoli, kar presega to čutno zemeljsko stvarnost, tako da pravzaprav je vse, kar lahko pričakujemo, samo minevanje, izguba, ničenje vsega, kar je znamen vredka. Ne. Se pravi, Prešern se je res gibal med tema poloma, med krščanstvom in svobodomiselnostjo, ampak v nekih velikih trenutkih, zase v krstu pisarici, je pa vendarle močno zanihal v bližino krščanstva in izrekel v njem, kot smo slišali, zelo simpatične besede, ljubezni, vera in tako dalje in tako dalje, kar seveda spominja bolj na moderno krščanstvo. Ne, ne bom rekel ravno na papeža Frančiška, ampak vendarle, ne, to je to. Se pravi, Prešerna se da razlagati na ta način in se s tem odpira vprašanje, kako je na Slovenskem s krščanstvom in svobodomiselnostjo, tudi danes. Med nami so kristjani, katoličani, agnostiki, ateisti in tako dalje in tako dalje. In vprašanje je, kakšen je njihov medsebojni odnos, razumevanje, spoštovanje in tako dalje, in tako dalje. To so precej važna, ne samo moralna, ampak tudi socialna in politična vprašanja, če se namenim. No, še to lahko povem, da v tej knjigi me je zlasti zanimala neka posebna Prešernova opaska, ki jo je izrekel v pismu
čelakovskemu, češkemu znanstveniku in tako dalje. V pismu je ocenil ta svoj krš pisavici kot nekaj, kar je napisal, da bi si pridobil prijazno naklonjenost duhovništva. No, zdaj je vprašanje, ali je ta izjava bila iskrena, kot da je bil oportunist in tako dalje, ali je bolj ironična. Ampak v tem pismu je hkrati nekako namignil, da je morda v njegovom krstu pri Savici nekaj, kar ni v skladu s svetim Avguštinom. In kar je pravzaprav nekako nepravoverno ali nekaj takega. No, in mnogi so razlagali to mesto, to Prešernovo izjavo, tako da so iskali v krstu pri Savici torej neke take elemente, ki bi to potrdili. No, moje mnenje je bilo, in mislim, da sem to pravilno razložil, da je vendarle v krstu pri Savici nek nauk o človeku in seveda krščanstvu, ki je v nasprotju s svetim Avguštinom. Da je tisto v svetem Avguštinu bilo mišljeno pri Prešernu dejansko kot neka kritika svetega Avguština. Gre za seveda znameniti Avguštinov nauk o tem, da pač je po božji modrosti vendarle odločeno tako, da se bodo zveličali samo nekateri, ne pa vsi. Medtem, ko seveda pri Prešernu, krstu pri Savici je pa zelo jasno rečeno, mislim, da izreče to Bogomila, da smo vsi otroci določeni za nebesa. Ne? Ta stavek je verjetno tisto, kar je v nasprotju s svetim Avguštinom in na kar je mislil Prešern, ko je nekako namignil, da je v krstu pri Savici res nekaj takega, kar morda ni čisto pravoverno, vsaj za nekateri. Ne? Zdaj, posebno vprašanje je, ali je to tudi kritika jansenizma, kot vemo, je bil jansenizem neka posebna oblika katoliškega tistega časa. Jansenizem je dejansko učil po svetem Avguštinu zelo strog pogled na človeka. Zelo, kako se pravi, omejeval je človekove možnosti za zveličanje. Ni bil preveč odprt in naklonjen človeku in tako dalje in tako dalje. Mogoče je to seveda tudi v Prešernu, v krstu pri Savici, neka skrivna kritika jansenizma, s katerim je bil pa Prešern itak v bojnem odnosu. Vemo, da vodilni jansenisti tistega časa, vsaj imeli so jih take za tiste stroge cenzore, ki so seveda budno pazili na Prešernovo erotično poezijo in ji pravzaprav onemogočali popoln razmah. Skratka, zdi se, da je tu vendarle tudi ta odnos do jansenizma preko svetega Avguština in je to vse skupaj vendarle del Prešernovega odnosa do krščanstva. Tako da je treba to krščanstvo pri Prešernu gledati v tem kompleksu, ki je zelo pomemben, ker je del naše duhovne zgodovine. S tem se Prešern dejansko uvršča v to duhovno strukturo slovenstva skozi stoletja in v ni verjetno igra neko zelo pomembno vlogo. No, zdaj greva pa od jansenizma k sociologiji. Ojoj. In sicer k francoski sociologiji književnosti in k slovenski sociologiji književnosti. Namreč zdaj se bova pogovarjala o vaši tretji knjigi, ki je šla pri Matici, to je Sociologija slovenske literature. Prej je kolegica Miljana se spominjala lepih časov, ko smo poslušali vaša predavanja. Moram reči, da sem se tudi jaz zdaj že malce zasanil, čeprav je tudi že skoraj 30 letja nekje. Bog. Ampak ste se zbudili. Ja, zasanil se. Ampak je v bistvu, če 14 dni praznujem 30-letnico vpisa in seveda 30-letnico, bom rekel, najnega znanstva. Lepo.
leta 91 sem se pač upisal, ne, Miljana je rekla nekoliko kasneje. No in namreč mogoče bi se zdaj vrnila predavanjem iz metodologije literarne vede, začela sva s tem, pa greva mogoče nazaj. In sicer predavali ste o francoski komparativistiki, o francoskem komparativistu, ki je pri nas precej znan, to je seveda Robert Escarpy, ki je napisal knjižico o sociologiji književnosti. No in tukaj, če malce prelistamo to knjižico, najbolj zanimive so seveda te tako imenovane tabele in tudi kakšne statistične analize. Namreč socialni status angleških in francoskih pisateljev v 19. stoletju je naslednji. Očetje angleških piscev so bili v glavnem aristokrati in duhovniki, anglikanski duhovniki. Francoski pisatelji pa so imeli za očete bolj vojake in bankirje. Ne? To je zdaj pač na podlagi te analize Escarpyjeve avtorjev 19. stoletja. Zdaj, če zdaj dodava pa še podatke iz slovenske zgodovine literarne 19. stoletja, pa seveda je jasno, da so očetje naših pisateljev, predvsem kmetje, a tudi obrtniki. Proti koncu 19. stoletja so pa te očetje že tudi v javnih službah. Ne? No, in med tem, ko so v Angliji in Franciji, pravi Escarpy, lahko pisatelji vendarle se preživljali kot literati, so živeli od tega, morajo biti seveda naši pisatelji, predvsem gimnazijski profesori ali pa juristi. S tem ne bi se seveda očitno ukvarjala sociologija književnosti, ki pa seveda ima na eni strani, ne, v tej sintagmi umetnost, na drugi strani pa v bistvu družboslovje. Kaj nam lahko o literaturi pove sociologija? Jaz mislim, da lahko povem marsikaj. Najprej bi seveda ugotovil, da ravno Robert Escarpy s to svojo knjigo Sociologija literatura je pozitivist seveda. To je čista empirija, to so otepljiva dejstva, ki jih je treba preverjati in iz njih potem izhaja, kot da lahko z njimi razloži literaturo. Jaz sem prevzel to njegovo schemo, ne, da je treba preiskati, odkot prihajajo pesniki, pisatelji, iz kakšnih družin, kakšen je njihov socialni izvor. In seveda, kaj postanejo potem, ko grejo v nek poklic ali službe in tako dalje. In oboje, eno in drugo, seveda oblikuje te osebnosti in prek tega tudi njihovo literaturo. Pri tem seveda je najbrž važnejši ta prvi člen, socialni izvor. Važno je, kaj si bil v družini, kako si rasel, kot otrok doživljal to in ono. Kako je z očetom, kako je z materjo in tako dalje in tako dalje. To je zelo bistveno. Zdaj bi rad opozoril na neko zanimivost enciklopedije Slovenije. Kolikor se spomnim, tam sem sodeloval seveda z raznimi članki o naših pisateljih, ni bilo zaželeno, da si omenjal, odkot nek pisatelj izvira. Razen, če je bil tak, že mrtv in tako dalje, medtem ko pri današnjih, zase pa pri politiki, pa sploh ni bilo zaželeno povedati, iz kakšne družine si. Torej, meni se zdi to nemogoče, ker ne, ker nas le določa družina, družinski svet, iz katerega prihajamo, še la famille, ne še la femme, temveč bolj še la famille. No in to je ena od istočnic za sociologijo slovenske literature, kajti vanjo se da prenesti ta model in to že kar celega začetka. Zato v tej knjigi raziskujem najprej, kako je bilo pa z našim ljudskim slavstvom. Kdo so bili avtori? Kdo so bili posredovalci? Se pravi, kako je potekala, če uporabim te Escarpyjeve izraze,
produkcija tega slovstva, distribucija in nazadnje recepcija. To je precej zapleteno vprašanje in moram priznati, da sem se precej mučil z njim, ne? Ampak je iz tega nastala neka bolj ali manj tudi teoretična analiza, kaj je bilo naše slovstvo, ljudsko slovstvo. No in isto potem, isto metodo, ker gre za metodo seveda, uporabljam pri naših protestantih. Tu se pokaže, da niso bili ravno izrazito kmečkega rodu. Tudi Primož Trubar ni bil značilni sin značilnega kmeta, je bil bolj vaško obrtniški otrok in tako dalje in tako dalje. To so momenti, ki so vplivali na te avtorje in določali njihovo literaturo. Zase seveda kasneje, ko je šlo za to posvetno literaturo, ko so prihajali med pesnike in pisatelje ljudje iz drugačnih okolij. Čeprav za 19. stoletje se mi je pokazalo, da večina vodilnih pesnikov in pisateljev je vendarle iz kmečkega rodu, na čelu s Prešernom. Čeprav pri Prešernu, zdaj se spominjam neke zanimive misli Josipa Vidmarja, ki je bil kar dovolj bister opazovalec, nekoč je izjavil, da je bil Prešern pravzaprav iz nekakšnega aristokratskega rodu. Aristokratskega v tem smislu, da je bila ta kmečka družina Prešernovih in tistih priženjenih in tako dalje, vendar je nekaj boljšega. To je bil rod, ki je vendar le premogal nekaj duhovnikov v preteklosti kakšnega boljšega, kasneje pa morda nekaj srednjega in tako dalje. Ampak vendar le je bil to boljši kmečki rod in iz tega je po Vidmarjevo in po mojem mnenju ima kar prav izvirala neka samozavest Prešerna. Kot človeka, ki lahko duhovno sodi o tem in drugem, ki zna oblikovati svoje misli na ta način, da z njimi lahko prevzema ljudi okoli sebe in tako dalje, in tako dalje. No, to je ta problem Prešerna, sociološkega vidika. Seveda potem se pa skozi to sociologijo slovenske literature pokažejo še drugačni modeli pesnikov in pisateljev iz drugačnih socialnih razmerij, iz drugačnih socialnih plasti. To velja zlasti za slovensko moderno. Vemo, da Murn je prišel iz nižje plasti, tako rekoč, medtem ko Cankar je, to je pa seveda neka malo mestna, vaška, trška, proletarska plast, ne, kar je jasno bistveno vplivalo na njegovo literaturo, tega ni mogoče zanikati. Čeprav ravno pri Cankarju se odpre zanimiv problem, ki je zanimiv tudi za psihoanalizo in podobne vede, ki raziskujejo, kaj se skriva v nekem človeku iz njegovega otroštva, iz njegovih odnosov do matere in očeta in tako dalje in tako dalje. Ampak pri Cankarju je to bolj socialen problem. Nekateri so razlagali od Boža Voduška naprej, pa do Slavoja Žižka in tako dalje, da je ta njegov odnos do matere seveda nekaj sprevrženega, nekaj socialno nezaslišanega, nemogočega, tako da se je moral prav odtrgati od svoje matere, da je lahko svobodno zaživel in tako dalje in tako dalje. Z sociološkega stališča je verjetno boljša ta razlaga, kot vemo, je Cankar živel v družini, ki ni bila popolna družina. Oče je pač kmalo zapadal v neke razvade, tudi v alkoholizem in tako dalje, in jih je kmalo zapustil. Tako da je bila mati pravzaprav glava družine, se pravi, mati je predstavljala družino. In če je Cankar tako zelo navezan na svojo mater, je to pravzaprav navezanost na družino, iz katere je išel. Se pravi, ta
boleča misel, da pravzaprav ni mogel živeti z družino ob očetu in materi in da je mati pravzaprav prevzela nase vse te vloge družinskega poglavarja. Jaz mislim, da to je zanimiv problem, tudi za psihoanalitike, ampak v glavnem se mi zdi, da je to predvsem sociološki problem, da gre za model neke družine, ki je pač bila taka in taka. Tako. Se pravi, to je spet torej eno od vprašanj, ki se zastavlja sociologiji slovenske literature. V knjigi seveda pridem prav do naših sodobnikov, kar je seveda zanimiv, čeprav nekako delikaten problem, ker jasno je, težko se je vtikati v družinske in socialne razmere, v katerih rastejo ali so rasli naši sodobniki, pesniki, pisatelji, dramatiki. No, ampak tu nakazujem seveda neke zanimive razlike med kakšnim Primožem Kozakom pa Dominikom Smoletom in kakšne posledice ima ta različen socialni izvor in tudi status za njuna dela. Pri Dominiku Smoletu je jasno, da je bil to otrok iz zelo preproste na prvo proletarske hišniške družine in da je nekaj tega ostalo v njem kot neko, kako bi rekel, bolj anarhično človeško razpoloženje. Brez posebnega spoštovanja do oblik moči, do oblik hierarhije in tako dalje in tako dalje. Bil je anarhično kritičen do vseh teh oblik, kar se vidi seveda tudi v njegovih literaturah, literaturi zlasti seveda v Antigoni, pa tudi že v romanu Črni dnevi in beli dan. No, ampak hočem reči, tu se odpirajo sociologiji zanimive primerjave, v tem primeru primerjava Dominika Smoleta in Primoža Kozaka. Jasno je, Primož Kozak je pa išel iz neke čisto drugačne visokomeščanske družine, že pred vojno, in ta družina seveda je postala po vojni zaradi političnih zaslug del partijsko-državne elite. In to se je Primožo, ki je bil moj najtesnejši prijatelj, v nekem smislu vendar ne kazalo v bolj odličnem, bolj aristokratskem, bolj tudi spoštovanju moči in estetike takšne moči. In to se vidi tudi v njegovih dramah. Ne? Tam so intelektualci, ki se postavljajo nasproti partijskim veljakom, ampak vendarle je to na nekem nivoju, kjer gre za bitko za moč. Za duhovno moči, moč zoper politično moč. In to seveda izvira vendarle iz tega socialnega okvira, v katerem je Primož Kozak živel in ustvarjal. Se pravi, to je spet problem, primer, kako lahko sociologija vendarle pripomore k razlagi nekih literarnih del in to prav v njihovom osrčju, v njihovi etiki, v njihovem duhovnem ustroju. To je to. Ne? Jaz mislim, da z tega stališča se da zagovarjati literarno sociologijo kar kot pomemben člen naše literarne vede, zase primerjalne književnosti, no pa tudi slovenistike in tako dalje. To je dejstvo in upajmo, da je ta moja knjiga verjetno spodbudila še koga mlajšega, da bi razmišljal v tej smeri. Čeprav nekaj teh sociologov itak imamo, ne? Moč, ki je bil ali je sociolog za slovensko literaturo, samo ne pozitivističen, ampak neomarksističen, ker ne? Tam gre za kritiko ideologije in tako dalje, tako dalje. Jaz govorim v tej knjigi, ki naj bi bila sociologija slovenske literature, tudi o ideologijah, ne samo o socialnem izvoru, o socialnem statusu, tudi o ideologijah, ampak da razumem ideologijo čisto neutralno, znanstveno, ne kot napačno zavest po Marksu, kar bi bilo seveda nekaj takega, kar je treba
izničiti, odpraviti, ampak normalno kot nek sistem nekih idej, vrednot, ki živi v neki socialni skupnosti in jo drži skupaj. Ne? Tako kot slovenska nacionalna ideologija drži Slovence skupaj. Ne? To je to, to je naloga neke ideologije in vseh drugih ideologij. Ne? No in že so pri predstavitvi vaše zadnje knjige, ki je prišla, ki je šla pri Slovenski matici, ni pa to vaša zadnja knjiga, vmes je šla še ena, do danes. Vi ste pred, to je že skoraj 1987, ne, ste izdali to vašo prelomno delo, Primerjalno zgodovino slovenske literature, ki je bila tudi ponatisnjena, to je seveda vaše najbolj citirano delo, je enciklopedično, izjemno natančno. Lani pa je pri Matici izšla knjiga z zelo podobnim naslovom, in sicer Primerjalna zgodovina svetovne literature. Kje sta zdaj tukaj razliki med eno in drugo knjigo? In kaj je pravzaprav svetovna književnost? Razlika je ta, da je Primerjalna zgodovina slovenske literature razmeroma debela. Medtem ko Primerjalna zgodovina svetovne literature je razmeroma oska, se pravi krajša, kar je na prvi pogled nekako nerazumljivo, ker svetovna literatura je vendar nekaj gromozansko velikega, slovenska pa prvo mehna, kako bi rekel, mehna lisa na zemljevide svetovne literature. No, ampak stvar je čisto metodološko seveda najbrž razumljiva. Primerjalna zgodovina slovenske literature govori o naših pesnikih in pisateljih od konca 18. stoletja, ko se je rodila naša literatura v pravom pomenu besede, pa do danes. In govori ali razpravlja o tej literaturi tako, da išče predvsem tako imenovane vplive. Kaj je vplivalo na Prešerna, iz česa je izhajal Jurčič, kateri pesniki so vplivali na Župančiča, kako je bilo s Kosovelom in tako dalje in tako dalje, vse do danes. To se pravi, tu so v središču tako imenovani vplivi in vplivi so seveda neko pozitivno dejstvo, ki zahteva pravzaprav pozitivističen pristop. In dejansko v tej knjigi prevladuje ta tako imenovani pozitivizem, o katerem sva govorila že o prvem vprašanju. To je dejstvo. Čeprav seveda ob tem pozitivističnem iskanju vplivov, to se dogaja tako, kot nas je učil že Anton Ocvir, kot utemeljitelj slovenske komparativistike, se pa vendar zmeraj odpirajo še druga vprašanja, pravzaprav neka ozadja teh vplivov. Ker me ne zanima samo, ali je zdaj vplival Schiller na Prešerne v tej in tej pesmi, ampak me zanima bolj, ali je Prešern isto kot Schiller v nekem duhovnem pomenu besede. No, tu se izkaže seveda, da Schiller ni bil še romantik, medtem ko Prešern je v tej svoji zreli dobi bil pravi romantik in je treba seveda te vplive razlagati tako, kot jih je sprejemal vase v duhu romantike. Se pravi, spet me zanimajo pravzaprav neke duhovne podlage nekega literarnega obdobja, smeri, sloga in tako dalje. Romantika to je pač neka duhovna struktura, ki je nastala v Evropi pač proti koncu in na začetku 19. stoletja, pač 18. in začetku 19. stoletja. In ta romantika seveda je zame ne samo zunani pojav toliko in toliko teh pesem in pisateljev, ampak je zame vendarle predvsem nek duhovni model življenja. Gre za tega subjekta, ki se čuti sam v sebi poln estetskih, pomembnih, etičnih sil
in skratka tak stoji nasproti svetu, ki seveda ni ne lep, ne estetski in tako dalje. To je Prešernov problem, pa tudi problem Puškinja, problem Byrona in tako dalje. No, se pravi, da v tej knjigi se te vplivi vendarle lepijo na neko ozadje, kjer se pa dogaja seveda neka drama literarnih smeri od razsvetljenstva in romantike do postmodernizma. Na koncu se ukvarjam z vprašanjem, kaj je s postmodernizmom na slovenskem. No, in na tem ozadju se verjetno dogajajo ne samo te vplivi, ki jih natančno popišem in upoštevam, marsikje upoštevam tiste vplive, ki so jih dognali že drugi, slavisti, slovenisti in tako dalje in tako dalje, ampak prek teh vplivov skušam ugotoviti vendarle, kakšna je pa ta matrica, v katero prihajajo z našimi avtori. Ne? Kaj je recimo s Cankarjem? Zakaj je sprejemal te in one vplive in v kaj jih je spremenil, ko je iz njih napisal recimo roman Na klancu ali dramo Lepa vida in tako dalje. Roman Na klancu je zrasel vsebinsko verjetno precej pod Zolajem vplivom, če smo čisto odkriti. Drama Lepa vida rahlo spominja na znamenito dramo Maksima Gorkega Na dnu in tako dalje. In vendarle je to seveda drugačno. Se pravi, tu prehajajo vplivi iz enega duhovnega področja, recimo iz ruskega ali francoskega, v slovenski prostor in v tem slovenskem prostoru živijo drugačne duhovne silnice, drugačne strukture in tako dalje. Se pravi, da ta knjiga je v tem smislu le spoj neke pozitivistike z vplivi in seveda neke duhovne zgodovine, ki poskuša odkrivati te globlje, večje dimenzije literarnega dogajanja. Je pa še mogoče, kakšne so razlike med knjigo Primerjalna zgodovina slovenske in svetovne. Sem že pozabil, Primerjalna zgodovina je svetovne literarne. Seveda, seveda. Razlika je torej ne samo ta, da je ta ožja, krajša in tako dalje od tiste slovenske. Razlika je seveda ta, da tu pa sploh ne govorimo o vplivih. Če jih včasih omenjam, je to zelo mimogrede. Tu je metoda oziroma tehnika primerjena čisto drugačna. Predvsem je ves poudarek torej ne na pozitivističnih vplivih, ampak na duhovno-zgodovinski podobi svetovne literature v celoti, ampak ne v celoti kot eni sami celoti, ampak kot celoti, ki jo sestavljajo zelo različni tipi literatur, kultur in civilizacij. Čisto odkrito povedano, ta knjiga je seveda nastala ali se lahko sklicuje predvsem na neke filozofske zglede. Tam med literaturo, kar je na prvi pogled zelo čudno, navajam predvsem filozofska dela. Recimo, mislim, da tam navajam Hegla, Heglovo filozofijo estetike, pa Heglovo filozofijo zgodovine, Heglova predavanja o religiji, kar seveda pomeni, da me dejansko zanimajo predvsem te, zdaj te duhovne strukture, ki pa, to pa moram kar odkrito povedati, sploh ne sledijo Hegelu. Kajti Hegel je razumel vse svoje estetiki, ki je filozofija umetnosti, ta proces svetovne, tako bi rekel, umetnosti, ki se pomika od shoda proti zahodu in doseže višek v Evropi, v evropski antični, ne šele v antični, temveč prav v evropski poantični umetnosti. Hegel razume to kot en sam proces, ki
pač ima za cilj ustvaritev te najvišje oblike umetnosti, ki je recimo evropska. Jaz v to ne verjamem in zato moja knjiga Primerjalna zgodovina svetovne literature ni zgrajena kot nekakšen tok, ki vodi od nekih nižjih začetkov na vzhodu, recimo v starem Orientu, pa nekam na vzgor, kjer ne bi dosegel z evropsko literaturo ali celo ameriško svoj vrh. Ne. Knjiga je sestavljena tako, da pravzaprav pozna v svetovni literaturi različne modele literature, ki so določeni z kulturo ali pravzaprav civilizacijo, iz katere neka literatura nastaja. Se pravi, ne verjamem v nekakšen enoten civilizacijski proces sveta. Ne. Svet je sestavljen iz različnih civilizacij, starejših in mlajših, ki pa neprestano še doživljajo spremembe, se znova vračajo nazaj, tako kot danes islamska civilizacija, kaj ne, to je dejstvo, ali pa kitajska. Se pravi, svet ni en sam linearen proces, kot si ga je zamislil z evropskimi očmi Hegel, ampak to je pluralnost civilizacij in kultur. Jaz mislim seveda, da je pri tem name vplivala zgodovinska filozofija kakšnega Špenglerja, ki je, kot veste, v svojem delu propad Zahoda priznaval kar več civilizacij, mislim, da 7. In pa seveda name je vplivala zlasti tudi, oziroma sem se zgledoval pri zgodovinski filozofiji Toynbeeja, ki je pa poznal, ne vem, vsaj 21 različnih civilizacij, takih, ki so že izumrle in takih seveda, ki so zdaj pred nami. No, to mi bi je zanimil za Slovence zato, ker je očitno tam že malce na začetku prve svetovne vojne, kot da razmišljal o možnosti samostojne slovenske države. Ne? Bil je bistro zgodovinar in je videl tako rekoč nekaj desetletij naprej. No, skratka, če se vrnem v tej knjigi, zato je ta knjiga razdeljena na poglavja, ki so dejansko prikazi posameznih civilizacij, znotraj katerih je literatura dobila takšne ali drugačne poteze. Tu verjetno seveda sledim vendarle misli Samuela Huntingtona, čigar knjiga Spopad civilizacije, The Clash of Civilizations, je prevedeno v slovenščino. Pri Huntingtonu, ki je razmišljal seveda okoli leta 1990, še pred napadom na te neološke nebotičnike, Huntington je že videl, da obstajajo na svetu različne civilizacije, da ni vse odvisno od te evroameriške ali zahodne civilizacije, da so še druge, ki bodo verjetno prav tako močne ali celo močnejše od te naše zahodne civilizacije. No, Huntington je seveda ugotovil, da bistvo vsake civilizacije je vendarle neka religija. Pri starem Orientu so bili to politeizmi Egipta, Mezopotamije in tako dalje. Sem spada tudi seveda judovski politeizem. Potem je tu bil islam, ki je preplavil pač severne del Afrike, pa bližnji vzhod in na pol Indije, pa še Indonezijo. No in v okviru islama kot posebne civilizacije sta nastali dve pomembni literaturi, arabska in perzijska. In v tej knjigi se sprašujem, v čem je torej tisto, kar ti dve literaturi označuje kot islamski. Tu moram razmišljati seveda o islamu. Ne vem, modelam krivico ali tako dalje, ampak
nekako najdem neke posebnosti v islamu ali islamu, no, ki ga ločijo ne samo od krščanstva, ampak tudi od judovstva. In iz teh potez skušam razložiti, zakaj ima arabska literatura takšne poteze in perzijska tudi. Se pravi, to je torej poskus, kako svetovno literaturo razlagati in nekih temeljnih duhovno-zgodovinskih struktur. In to so strukture nekih civilizacij, ki nastajajo na osnovi nekih zelo globokih religijskih podlag. Zdaj, vprašanje, kako se je to v tej knjigi posrečilo, no, ampak kot poskus je pač knjiga najbolj zanimiva, zlasti, ker ne poznam ničesar podobnega v svetovni, kako bi rekel, literarni vedi, kaj ne. Tako da, verjetno se da svetovno literaturo na ta način bolj v velikih zamahih predstaviti kot sobivanje nekih različnih literarnih svetov, od katerih ima vsak seveda v sebi neke posebne odlike, tako da ne bomo rekli, da je zdaj ravno evropska literatura tista najvišja in sploh. Seveda ima neke posebne odlike, zaradi katerih se je razvila v mogočen vpliv tudi na druge literature nekdanje, orientalske in tako dalje. To je dejstvo, kaj ne? Čeprav je velik problem zdaj, kaj je vpliv in kaj je usoda teh različnih literarnih struktur po svetu, ki sprejemajo vase te evropske vplive in kaj je samo evroameriško literaturo v današnjem času. To je velik problem, kaj ne. O tem govorim v knjigi seveda precej skeptično, ker skozi razvoj evropske literature od zgodnega srednjega veka naprej sledi seveda dejstvo, da je ta literatura nastajala iz krščanskih osnov, da se je pa ta krščanska osnova polagoma rahljala pod vplivom zlasti razsvetljenstva in prehajala zlasti že v 19. stoletju v neko stanje skepse, negotovosti ali celo, kot je rekel Nietzsche, nihilizma. To je zdaj velik problem te literature, tudi današnja, tudi današnja slovenska literatura je vprašanje, na čem pravzaprav temelji. Ali je to zadnje, kar jo lahko zanima, še nekakšen življenjski moralni nihilizem ali kaj drugega, ali je možnost, da se vrne nazaj v krščanstvo ali kaj. To so problemi, ki ostajajo odprti in nekako bi lahko rekel, da se z njimi pravzaprav ta knjiga nekako konča. Konča se pravzaprav s poglavjem o evropskih literarnih regijah. Tu sem pa precej predrzen, ker enostavno razločujem v Evropi tele regije zahodnoevropsko, nordijsko, srednjeevropsko in vzhodnoevropsko. Jasno je, nas Slovence potisnem v srednjeevropsko literarno regijo, kar je dejansko edino ustrezno, ker res smo podobni ostali tam od Hrvaške pa tja do Litve in tako dalje in tako dalje. Vzhodnoevropska, to so pa te literature, ki nastajajo na podlagi pravoslavne tradicije, ki sega nazaj v Bizanc in vzhodno krščanstvo. Ta tradicija je pa močna iz nje, kot vemo, je pognala ruska literatura kot ena najmogočnejših literatur 19. in še 20. stoletja. To je dejstvo, kaj ne? Ampak ta njena moč, ki je izrazito moč etosa, raste iz vzhodnega krščanstva, kaj ne? Tam celo se spustim v neko navidez predrzno domnevo, da je socialistični realizem pod komunizmom v Rusiji verjetno nastal tam lahko samo zato, ker je rasel iz te
pravoslavne tradicije, ki ima v sebi te etične zahteve, pa ne vem čem, kaj lahko. To so nastavke, ki so morda za koga zanimivi in se jih da seveda še dobro premisliti in nadaljevati. Ja, mi pa so tukaj zdaj pravzaprav že skoraj 60 minut se pogovarjala. Mislim, da sem načela praktično vse probleme slovenske komparativistike. Zdelala so primerjalno literarno zgodovino, sociologijo, književnost in metodologijo. Seveda je z vami vedno privilegij pogovarjati se, ampak mogoče rečeva za zaključek še eno misel na temo prihodnosti primerjalne književnosti. Primerjalne književnosti pravzaprav letos praznujemo vaš visok jubilej. Primerjalna književnost je pa samo nekaj let starejša od vas, ne? Na slovenskem. Ja, kar nekaj let. Ja. Tam okrog leta 25 se je začela razvijati. Ja, in od leta 25 praktično vse do danes, čez nekaj let bomo imeli očitno stoletnico primerjalne književnosti, a ne prej Emiliana povedala, da je že 11 predstojnikov primerjalne književnosti, se pravi, to govori o neki tradiciji. In zdaj bi vas kot patriarha slovenske komparativistike, znanstvenika, ki ustvarja pravzaprav že 70 let, vprašal, kakšna je pa perspektiva te stroke? Kako vidite perspektivo te stroke? No, perspektiva je kar dobra, kaj ne? Celo v nekem smislu obsežna in velika, ker od začetkov pri Antonu Cvirku, kaj ne, se naša primeralna književnost vendarle širi in poglablja. Pri Cvirku so bile v središču vendarle ti vplivi razumljeni na pozitivističen način. To je še zmeraj osnova, po mojem. Ampak vemo, da zlasti pri mlajših zgodovinarjih, v vaši generaciji, tako rekoč in tako dalje, se to področje primerjalne književnosti širi, ker literatura, kot vemo, pa sega vendarle daleč naokrog. Za primerjalno književnost postavljajo zanimivi in aktualni osnovi literature z religijo, filozofijo, umetnostjo, zgodovino, etiko, kaj ne? Tam Tomo Virk objavlja knjige, ki so absolutno posvečeni etiki in literaturi. Tu je še psihoanaliza, pa sociologija, tu je gledališče, s katerim se je ukvarjal od komparativistov zlasti Lado Kralj, pa film seveda in tako dalje. Literatura je pač umetnost, ki je vse obsežna, kaj ne? Literatura napaja še druge umetnosti, tudi odnos glasbo je možen, kaj ne? Pri Wagneru je itak poezija povezana z glasbo in tako dalje, in tako dalje. Se pravi, primerjalna književnost odpira vsa ta področja in mislim, da je to velika naloga za številne komparativiste, tudi različne med sabo, ne? Ker ni nujno, da so vsi enaki samo na ozkem področju, ni nujno tudi, da uporabljajo iste metode. Možne so, kot smo rekli, od pozitivistov do fenomenologov, eksistencialistov in tako dalje. To je vse možno, kaj ne? In v tem smislu je ta prihodnost kar dobra. Odlično, hvala lepa za pogovor. Zdaj te bom mogoče cenjeno publiko vprašal, če je še kakšno vprašanje za profesorja. Izvolite. Jaz bi na vprašanje, se pravi, sprešerno. Imel sem kolega, ki je sicer pokojen in ga ne moram več vprašati, ampak on je rekel, da je verjetno Prešern besede iz sonetnega venca sled zarje onostranske glorije prekopiral od Janeza od Križa preko nemščine. Drugi kolega, ki je pa še živ, ki pa pozna Janeza od Križa, je pa rekel, da tega ne najde. A lahko vi poveste, kaj te? No, predvsem te besede niso iz sonetnega venca,
ampak so iz enega od sonetov po sonetne verzije. Za sonetne verzije. Vse sence zalje. No, zdaj je tako, za moj okus, za Janeza od križa ne vem, ampak vem, da te besede seveda so zelo blizu platonizmu. Ne? Ta svet sence zarje, to se da razlagati iz Platonovega nauka o tem, da obstaja onstran nekega čutnega sveta, seveda nek višji svet, to je svet lepote kot take in preširn cika ali namiguje prav na to povezavo. Tako da jaz bi razlagal to, ta vers in to podobo seveda bolj iz tega filozofsko-religijskega ozadja, iz katerega je recimo Prešern tudi zajemal, čeprav možno je, da Janez od križa, ne poznam čisto natančno njegove, kako bi rekel, geneze in fiziognomije, morda je pa tudi Janez od križa rasel iz platonizma, ker platonizem je seveda šel skozi krščansko filozofijo in estetiko, pardon, in mistiko, seveda prav od vsega začetka. Ne? Tako da, možno to. Ne verjamem, da je Janez od križa to izvirno izumil, kakšno tako formulacijo. To je v smislu nekega toka platonističnega, ki, kot vemo, gre skozi, tudi skozi krščanstvo, od svetega Avguština pa do, ne vem, do romantičnih pesnikov, Novalisa, Hölderlina, rahlo se dotakne očitno pri nas Prešerna, zelo rahlo, potem pa seveda predvsem Cankarja. Tako da pri Cankarju je tudi sled sence zarje. Ne? Tam je jasno, da vsa lepota, ki jo ustvarjamo ali uživamo, je samo odsev tiste višje, vseobsežne, kot pravi lepote kot takih. Ne? To je ta platonizem, tako da se bo morali mlajši seveda ukvarjati predvsem tudi s platonizmom na slovenskem. Kaj pomeni Platon, slovencem, ki nismo bili od nekdaj kaj posebno nadarjeni za Platona, priznajmo, kaj ne? Šele recimo Goros Kocjančič nam je s svojimi prevodi bolj na široko odprl vrata v Platonu, pa še k Plotinu je zdaj itak išel prevod Eneat, ampak to je problem, kaj ne? Tako da pri Janezu od križa bi bilo treba odkriti, bom me takoj pogledal doma, če imam kakšne posebne vire za to, kako in kaj je nastajala njegova, recimo, misel o teh zadevah. To je lahko zanimiv problem. Hvala. Še kakšno vprašanje? Ja, lepe pa sledi nekoliko darila za Ludo. Za 91. dan. Marička. Jaz se vedno zahvaljujem za ta imeniten pogovor. Izbrali smo knjige. Rekli ste, da je literatura vse obsežna, se z vsem povezuje. Zbrali smo eno knjigo iz zbirke Zgodovina države narodov, Benetke, Pomorska republika in 4 knjige iz filozofskih zbirk o nevednosti, o ljubezni, o mišljenju in o skrivnosti. Tako da upam, da smo izbrali prav. Vse najboljše, profesor Kos, še ja, hvala lepa za knjige. Pa lepo, ja. Jaz jih ne bi mogel odnesti. Jutri vam postavim. Sem pa zelo hvaležen, ker pri posli in zjutraj imam nastavljene različne knjige, med njimi tudi Pastrnaka, ki sem ga dobil od vas. Ja. In Pastrnaka v tem slovenski prevodi zmeraj z užitkom, zelo, zelo z užitkom berem. Ne? To je res velik pesnik, tako da sem hvaležen za knjige, ki prihajajo iz slovenske matice. Vsekako. Lepa hvala, no? Hvala tudi vam za vaše knjige. Ja, recimo. Hvala lepa. Hvala.